Situacija je trenutno zelo v redu. Tukaj preko treningov poskušam spet prijeti v formo, da bi bil čim bolj pripravljen za sezono. Pa upam, da bo koleno zdržalo. Kaj počnete na treningih pro basketball kempa? Vadimo tehniko, ena na nič, podaje, šuti, menjave. Predvsem ena na nič. Zakaj ste se odločili, da to poletje izkoristite za dejansko za delo, ne pa za počitnice? Da se čim boljš pripravljam na sezono po enoletni odsotnosti, ki sem poškodovan. Se je težko po taki dolgi pauzi spet odločiti in zaigrati košarko na visoki vrhunski ravni? Ja, definitivno je težko. Sam volje mi ne manjka, tako da se bom poskušal vrniti nazaj. Zadnje ste nosili dres Geoplina Slovana. Kako se daj naprej? Zaenkrat so možnosti še zelo odprte. Verjetno se bom preselil v prvo B ligo, da dobim nekaj minut za igranje v tej odsotnosti.